občini Puconce se na osnovi nekaterih analiz in seveda tudi predvsem množičnosti športa, ki je v tem času prisoten v občini in kraju, enostavno pred leti že prišlo do zaključka, da bi bilo potrebno pridobiti nove športne prostore, ki bi zadovoljili popraševanje, predvsem pa seveda tudi potrebo po zaprtih športnih površinah. Sama osnovna šola z trenutnimi kapacitetami ne dohaja, oziroma telovadnica ne dohaja potreb osnovne šole, ki so jih seveda z programom devetletke tudi potrebe po športnih površinah dvoranih narasle. In vse skupaj v bistvu je to pripeljalo potem do razmišljanja in potem tudi konkretnega načrta, da bi se v občini Puconci lotili izgradnje nove športne dvorane. V prvi vrsti je to bila pobuda Športne zveze Puconci, ki v občini Puconci deluje, mislim, da od leta 2000, ki si je ves čas prizadevala pridobiti te športne prostore in nekako tudi videla velik potencial v teh novih prostorih. Iz leta v leto se sicer te odločitve prelagale, vendar pa potem postajale vedno bolj konkretne, ko so seveda tudi nekateri športni klubi, ki delujejo v občini, razvijali in dosegli en tak nivo organizacije, da so nove športne površine neobhodne. Ker vemo, da so javni objekti danes veliki potrošniki energije, je v konceptu celotne dvorane kar hitro prišel zaključek in seveda pred tem ideja, da bi naj nova športna dvorana poskušala biti kar se da energetsko učinkovita oziroma da bi naj izrabljala čim več obnovljivih virov energije, se pravi, da bi za svoje obratovanja potrebovala čim manj klasičnih virov energije, kot so fosilna goriva in podobno. Iz nekaterih ugotovitev in študij iz tujine se ve, da so javni objekti, predvsem pa športni objekti, lahko odlični promotorji energetsko učinkovite gradnje in to je bil samo v bistvu še dodaten razlog, da bo športna dvorana energetsko učinkovita. Seveda ta prizadevanja so se vlekla, da tako rečem, iz leta v leto, vse do letošnjega leta, ko je pač nekako tudi prišlo tisto prvo dejanje celotnega projekta, ko je bila izpisan javni razpis za izdelavo študije izvedljivosti, na katerega se je pa potem tudi prijavil inštitut iz Tehnične univerze v Gradcu, in sicer Inštitut za zgradbe in energijo, na katerem deluje tudi renomirani strokovnjak iz tega področja, to je profesor Brian Cody, ki sodeluje potem sedaj pri izdelavi te študije. Ta študija bi naj poskušala odgovoriti na nekatera vprašanja glede same lokacije dvorane, njene orientiranosti in sicer tudi možnosti, katere tehnologije uporabiti pri projektiranju in seveda pri sami izgradnji športne dvorane, glede na njeno lokacijo in danosti, ki so na tem področju. Tu se še vedno delajo zelo natančne analize same geografske lege, položaja, dneva osončenja, ki so na tej parcelni številki, na kateri je predvidena športna dvorana, potem seveda geomehanske razmere, ki so na tem terenu, se pravi, dusilnost, višina podtalnice. Zelo natančno, kar je zelo pomembno, pa se potem tudi raziskujejo podobni športni objekti, ki so bili zgrajeni v zadnjem obdobju na temo energetske učinkovitosti. Tu se bo predvsem potem pokazalo, katere tehnologije se lahko prenašajo, katere ne, katere so smiselne za Puconce in katere ne. V študiji se je naredila analiza cirka 60
različnih objektov iz celega sveta. Treba pa povedati, da je večina takih objektov zgrajena v Evropi in večja večina na področju Nemčije, Avstrije in Švice. Se pravi, v teh državah je nekako ta trend najmočneje zaznaven. Poskušalo se bo v celotni projekt vključili tudi razvoj in industrijo. Se pravi, vemo, da danes industrija je praktično gonilna sila razvoja na tem področju. Poskušali se bodo vključili tudi nekateri novi materiali iz tega področja, ki so delno tudi še v razvojni fazi. Poskušalo se bo pritegniti tudi industrijo, ki bi lahko potem ta projekt uporabljala tudi kot referenco oziroma tudi kot neko poskusno polje. Seveda z namenom ustvariti pilotni projekt v Puconcih, kar pa seveda pomeni, da bo ta dvorana morala potem res pokazati tisto najnovejše na tem področju, kar je danes mogoče dobiti. Ta projekt bi seveda potem zraven že omenjenih novih materialov naj vključeval tudi sisteme za izrabo obnovljivih virov energije, s tem je predvsem mišljena tudi sončna energija, če bodo okoliščine dopuščale tudi geotermalno energijo, podtalnico, ki je v Puconcih prisotna. Ne. Se pravi, najti načine, kako čim več potrebne energije pridobiti iz obnovljivih virov in na ta način dvorano narediti, kar se da otarko, se pravi, neodvisno od zunanjih virov energije. Pri študiji teh 60 primerov, med katerimi je bilo natančno obdelano nekje 10 primerov, je razvidno, da se je pogosto uporabljalo to energetsko učinkovitost res za zmanjšanje energije, vendar neke natančne analize, potem pa tudi monitoringa delovanja take dvorane, pa ni bilo izvajeno. In ravno v tem segmentu se želi v Puconcih potem tudi narediti korak dalje, odvisno seveda tudi od sodelovanja same občine in mogoče tudi katerih drugih institucij, da bi objekt ne bil samo sezidan in postavljen, vendar bi ga potem tudi s pomočjo monitoringa zasledovali v obratovanju. To pomeni, da bi se skozi leta potem dalo ugotavljati, ali objekt daje tisto, kar je bilo predvideno, projektirano, kje se pojavljajo napake, če se pojavljajo seveda in ali so bila določena predvidevanja celo pesimistično nastavljena, oziroma da nekatere stvari delujejo še boljše, kot se je to predvidevalo. To bi potem seveda pomenilo takoj nekako stalno zvezo kraja Puconec z univerzo, s tem, da s tem ni mišljena samo univerza v Gradcu, seveda bi bilo zelo lepo, če bi in dobro, da bi se na ta projekt priključili tudi slovenske univerze in inštituti, ki se ukvarjajo z to tematiko, kar bi seveda potem Puconcem zagotavljalo tudi dodatno promocijo in tako imenovani znanstveni turizem, ki bi ga se lahko vodilo iz Puconec, ne, in v Puconce. Zaključek študije, ki se izvaja, je predviden v začetku meseca decembra to leto. Takrat bo predvidoma tudi javna predstavitev same študije in poteka študije in seveda rezultatov. Naslednji korak, ki se predvideva, je izbira projektanta, ki bo izvršena po vsej verjetnosti preko javnega arhitekturnega natečaja. In potem seveda, ko bo ta izbor narejen, začetek samega projektiranja, ki bi moralo biti zaključeno v letu 2008. Gradnja samega objekta pa je predvidena v letu 2009, kar pa seveda ni odvisno samo od študije, samo od projektantov, ampak od celega sklopa, se pravi tudi zagotavljanje finančnih sredstev, potem celotne finančne konstrukcije, predvsem pa vzdrževanje celotnega terminskega plana, ki je sedaj nastavljen, saj vemo, da pač postaviti tako dvorano bi se dalo v nekaj, mi se pravi, obdobje enega leta, vendar pri tem morajo res biti vsi pogoji optimalni,
kar pa zahteva dobro predpripravo.